Kljub nesrečnemu koncu so vijoličasti poskrbeli še za en nepozaben evropski večer. Večer, v katerem je bil čudež v Ljudskem vrtu blizu. Trenutek nepazljivosti in več slabih trenutkov sodnikov na obeh tekmah pa so poskrbeli za razplet po okusu Palerma. Nogometaši in izjemni navijači so bili na koncu vendarle nagrajeni s prvo zmago kakega slovenskega kluba nad italijanskim, zmago, ki je bila več kot zaslužena. Ponosni na to, kar so storili v Evropi, pa lahko Mariborčani sedaj samozavestni krenejo po nov državni naslov. Dobro večer še enkrat. Kar se tiče nas, mislim, da smo odigrali odlično tekmo, da smo popolnoma zasluženo zmagali, da smo na to, kar smo danes in pa na preostalih tekmah letos v Evropi naredili lahko samo ponosni. Bili smo zelo blizu tega tretjega zadetka. Mislim, da je Palermo bil danes v zelo velikih težavah. Nažalost je peten trenutek. Njim šel uprit pri tej prekinitvi, ko smo dobili 2-1 in ta trenutek je potem za vse, za tribune, za navijače in za nas bil tako velik šok, da jasno tako dosti zadetkov več nismo zmogli, vendar kljub temu smo na koncu uspeli tekmo zmagati in kot sem rekel, fanti si zaslužijo samo pohvale. Jaz sem na osnovi tega, kar smo prikazali že v prvem polčasu, takoj v uvodnih minutah, bil prepričan, da bo za Palermo to izredno težka tekma. Tako da sem pri rezultatu 2-0, kljub temu, da smo drugi polčas začeli z malo manj energije, kot smo igrali cel prvi. Pri rezultatu 2-0 sem jasno upal, da nam bo uspelo zadeti še tretjič. Vendar nam nažalost ni. Tako kot drugim, tudi njemu. V prvem polčasu smo imeli izredno veliko prostora in kadarkoli smo odigrali hitro med seboj, je bilo za nasprotnika zelo nevarno. V določenih trenutkih smo hoteli nekaj sami. Za trenutek čakali in potem je šlo ponavadi vse slabše, kot bi lahko, če bi bila žoga hitra. Enostavno sem rekel tako njemu kot drugim, da poskušamo igrati hitreje. Čeprav je bil prvi polčas res nabit z energijo in akcije so se kar vrstile ena za drugo. Je Josip danes v določenih trenutkih se je videlo, da želi narediti ekstra potezo tudi pri tem lob udarcu v prvem polčasu se je to videlo, da je želel narediti nekaj ekstra. Bačinović igra izredno, tako je igral tudi danes. Zelo motivirano, taktično dobro, za nas je zelo pomembno člen. Če pogledamo na to, kako smo mi do trenutka v Palermu igrali, ko smo imeli 11 igralcev v polju in če pogledamo, da nam je danes razveljavil regularen gol, oziroma gol, kateri je bil dosežen po neigranju z roko, presodite sami, mislim, da sta sodnika zelo vplivala na končni rezultat. To smo zdaj že večkrat rekli, da je to najboljši. Maribor je odličen. Prvi polčas je bil fantastičen in vidi se, kako
kako veliko energije nam lahko daje tribuna. Poleg tega, da je jasno, da mora biti na igrišču kvaliteta, znanje, veliko želje, energije, je potem še tudi dodatno to, da so danes res te navijači so se čutili enostavno. Cilj ostaja nespremenjen. Jaz bi se kot trener močno želel, in to je tudi želja moštva, da bi imeli v prvenstvu veliko podporo, da bi se zbralo toliko ljudi, kot se je v tej šampionski sezoni, ko smo imeli 5-6 tisoč ljudi, in to nam je dalo veliko energije. To veste sami, kako smo to takrat ponavljali, in vsi vemo, da je velika razlika igrati pred 1000 ljudmi ali pa pred 5-6, oziroma da ne govorim 12. To je nogomet. Enkrat ti da, drugič ti zame. Boljši smo bili, dobro, boljši. Če pogledamo malo subjektivno, vredno smo bili boljši, ampak tašen je nogomet, Palermo gre nezasluženo naprej, arogantni Italijani so se provukli, po domače povedano. Ampak nič za to, mi živimo od prvenstva in treba se obrniti v novi tekmi, ki je že v nedeljo tle. Saj si bojo upam, da se bojo sodnike pogledali posnetek, res da jih ne smeš komentirati, ampak skupno gledano dveh tekmah mislim, da so nas pokradli. Če bi mi se šteli naše šanse že v Palermu, mislim, da bi mogli še tam rešiti naše predavanje, ampak tako je. Za take stvari se živi, take stvari vredno sanješ celo življenje, danes smo jih doživeli, ampak navijači so si zaslužili, vredno bi si zaslužili naše drese, tudi ostal del tribune, ampak kaj ćeš, Jole so toliko bolj izpostavljene in mislim, da smo tudi z našo igro smo jim vrnili zaupanje in navijenje. Ja, bi rekel back to reality, to je bila pravljica, zdaj se vrnemo v resnični svet. Ampak od tega živimo, v nedelju nas sigurno čaka napaljeni Koper, zdaj verjetno si hoče zmagati Maribor, ampak sigurno bomo mi zdaj v vlogi Palerma, ne? Lahko smo samo ponosni. Lahko smo samo zelo, zelo ponosni nase. Odločili so malenkosti, Italijani so to izkoristili, škoda je te prve tekme, ko smo malo prestrogo dosojeni 11 metrovki, še posebej temu rdečemu kartonu. Igrali smo celo tekmo tam, 60 minut z igralcem manj, tu pa smo zelo težko lovili rezultat, imeli smo 2-0, Italijani so izkoristili to našo malenkost, zadeli, potem pa je bilo težje, vendar sem vesel in ponosen, da smo na koncu zmagali ta veliki Palermo, če lahko temu rečem. Ja, to, kar smo mi danes pokazali, je lahko se zelo, zelo bal. Škoda je, ker ni še kakšna žoga v prvem polčasu šla v gol, ampak mislim, da se je imel za kaj bati. Ne vem, lahko smo zelo zadovoljni, da nas tako bodrijo. Ponosni, fantastični, oni so naš 12. 13. igralec in res, želim samo, da se jim zahvalim in želim, da v bodočnosti tako nas bodrijo in spodbujajo. Normalno, mi gremo zdaj se osredotočiti na prvenstvo. Prvenstvo je naš prvi cilj, poleg pokala, tako da zdaj prvenstvo, osredotočamo se na prvenstvo in želimo vrniti naslov v Maribor.